Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji pravljici bomo pokukali v savano, kjer živi veliko čudovitih živali. Med drugim tam prebiva tudi droben mišek, ki si želi postati lev. In ne boste verjeli, mali mišek se je nekega dne res opogumil in poiskal leva. In kaj se je zgodilo? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici v rimah z naslovom Lev v srcu. Sredi savane zlat pesek žari, nad njim skalni stolp ves ponosen stoji. V zavetju iz skal drobna hišica ždi, v njej tih in prijazen rjav mišek živi. Kot seme je majhen, kot zrno soli, če nisi pozoren, ga videti ni. Kot robina okrog se za hrano bori, od vseh je pozabljen in vsega skrbi. Ja, mišje življenje boli. Medtem pa na skali močan lev leži, kot sonce pomemben sam sebi se zdi. Kraljevska zverina je modre krvi, najhujši sem tukaj, glasno zarjovi. Je vodja krdela, bahavo kriči in nožici kaže razkošje moči. Pred njim sta ponižna še bivol in slon, in mišek želi si, da bil bi kot on. Namesto da cvilim, se vsega bojim, izdavil bom grrr, tako jaz renčim. Še vedno bom drobcena, rjava žival, a laže mi bo in ne bom se več bal. Poiščem nekoga, ki me nauči, kako drobno bitje lahko zarjovi. A kaj če učitelj, ga zdaj zaskrbi, me raje pohrusta in stremi kosti? Poskusiti moram, je mišek dejal, dovolj sem se skrival, dovolj trepetal. Odločil se je in na pot se podal, da premagal bi strah in pogumen postal. Kako naj na svetu karkoli storim, če najprej sam sebe ne spremenim? Na skalo je plezal, se mučil, potil, lev mu se bliže in bliže je bil. Prišel je do vrha, na prstkih stoji, z levom si zreta iz oči v oči. Gospod, oprostite, imate obisk. Ponižno vas prosim, zaupajte mi, saj mojster ste pravi, kako se rjovi. Nad vročo savano tišina lebdi. Začudeni lev si pomane oči. Potem se prestraši in spet zamiži in sapo zajame, zacvili dolg. Uiii! Le kaj se dogaja? Lev kremplje je skril, hudo presenečenje sapo lovil. Nikar me ne rani. Glas mu drhti, šmentana reč, lev se miške boji. Ne boj se me, prosim, ga mišek miri, od mene prijatelja boljšega ni. Takrat se trenutek čaroben zgodi. Mišek, velik v srcu, se v leva levi. Nič več se ne čuti ubožno kot prah. Ni treba rjoveti, ker ni ga več strah.
Od takrat sta delila si dneve, noči in skupaj preganjala črne skrbi. Od tedaj lev rjovel je lepo za oba in vmes se je smejal, ha, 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 ha. Takrat sta spoznala skupaj oba. Le če v srcu si lev, to res nekaj velja. Kako srčna pravljica, kaj ne? Prav zares. In ubogi mišek, kaj vse je moral preživeti in pretrpeti. Moram pa reči, da občudujem njegovo odločitev, da se spremeni, ter izjemen pogum, da je pristopil do samega kralja živali. Bravo, mišek, uspelo ti je. In ne samo to, zares je postal velik v srcu, srčen. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni čudoviti pravljici z naslovom Drobcena Gerda, ki prav tako ni zadovoljna s svojo majhnostjo, vse dokler ne spozna in pogumno reši še manjšega jaka od sebe. Res luštna pravljica. Otroci, uživajte, lepo se imejte in bodite srčni prav vsak dan. Čau, čau in en levji pozdrav. Bravo, mišek. Super. Si pa res pogumna, ne? Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Tudi tokrat bomo prisluhnili pravljici v rimah, nastali izpod peresa odlične angleške pisateljice Rachel Bright. Spoznali bomo nekoliko važnega, tak domišljavega gekona. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Geki in odjeki. Na tropskem otoku, prav sredi morja, kjer sta toplota in kokos doma, je majhen gekon, živopisen, bahav, počuti se važnega, ves domišljav. Jaz Geki sem car, zazrite se vame, napnite ušesa, pojem in plešem, sem vsemu vladar. Kmalu bom zvezdnik, bleščeč je moj dar. Geki je plesal, napihnen kot pav, sploh ni prepeval, ampak vreščal. Od zore do zore zaprl ni ust. Za vse je bil tečen, morast in pust. Za zajtrk pri priči zagrabi za mango, se suče norčavo in z njim pleše tango. Ob uri počitka mrmratja v 3 dni, v hipu dojenčke gekončke zbudi. Zvečer v mesečini, ko plešejo vsi, skače pred njimi in jih mori. Sploh ne odneha, to mu je v krvi, se ne opeha, rad bi bil prvi. Neke noči, ko je brenkal in migal, sploh ni več pel, ampak le rigal. Gekoni so rekli: vse, kar je prav. Kdo bi ob tebi lahko še zdržal? Dovolj, so zavpili. Dovolj te imamo. Tu nisi edini, mi marsikaj znamo. Geki je osuplo zavil je z očmi. Preveč sem nadarjen, zavidate mi. Niste me vredni, ne bom vam laskal. Novo občinstvo si bom poiskal. Švistnil je z repom naduti kujon in se odpravil v Rdeči kanjon.
Razni so teski, moj glas bo donel, se razbohotil in razcvetel. Geki z nasmehom zavpije: Juhu! Ko hoče zajudlati, sliši glasnejši, ne tišji: Juhu! Juhu! To ni nikogar. Na odru sem sam. Kdo me posnema? Le jaz peti znam. Geki poskusi. Tra-la-la-la-la. Nekdo preglasi ga kar z dvojnim. Tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la. Kdor tole poje, je razglašen. Tale šalivec je gluh kakor dren. Geki zatuli. Dosti si vpil. Kmalu zasliši. Dosti si vpil, dosti si vpil, dosti si vpil. Tega kegona se bom znebil. Tedaj pa z jasnine priletel metuljček je tih in s sabo prinesel božanski navdih. Poslušaj, je šepnil Geki v uho. Zamisel imam. To, kar dogaja se, dobro poznam. Glasovi, ki slišiš jih, nisi ti, Geki. Kriki in petje so tvoji odjeki. Kaj? Jecne Geki. Tole ni špas. Hrupa in kravala nisem zganjal jaz. V sebi je tuhtal. A kaj, če je tako? Mogoče bi moral peti drugače. Tiho, lepo. Metuljček mu reče: vedno šteje, kaj narediš, a tudi to, kako nekaj storiš. Geki razume in ko se zdani, čisto drugačen domov odhiti. Rad bi zagledal domači zaliv. Ko bom nastopal, bom bolj občutljiv. Ob zajtrku Geki le mirno sklene prste. Prosim, za vami, reče, odpleše na konec vrste. Ko trudni dojenčki zapirajo oči, nežno jim prepeva in jih umiri. Zvečer v mesečini, ko plešejo vsi, se jim pridruži in se zavrti. A se ne sili, da prvi bi bil. Zdaj bi zabaval rad vse, radoživ. V plesu in petju družina živi, vsak lahko dela to, kar si želi. Zvezdnati oder je oder izvest, slavni so vsi in vsakdo slavi. Geki spoznal je, kaj prava je moč. Pozornost do vsakogar, ki je navzoč. Vse, kar storimo, pomoč in pobeg, se nam povrne, postane odjek. Kar bomo dali, bomo dobili. In si z ljubeznijo zemljo delili. Ja. Kako simpatična pravljica, kaj ne? Poglejte ga, našega junaka. Bravo, Geki, da si spregledal in se izboljšal. Tudi stara pregovora pravita: kar boš sejal, to boš žel. Ali pa dobro se z dobrim vrača, slabo pa slabim. Zato predlagam, da smo prijazni ter spoštljivi drug do drugega in to se nam bo tudi vrnilo. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še 2 pravljicama o rimah, ki jih je napisala Rachel Bright, kot sta Veveričji prepir ali Lev v srcu. Tudi ti 2 pravljici sta zelo simpatični. Prijeten pozdravček prav vsem, naj vas vodi moč prijaznih besed in se kmalu spet poslušamo. Lepo se imejte. Čau, čau. Super si bil.
Pozdravljeni, dragi otroci! Vesela sem, da smo ponovno skupaj v mojem knjižnem kotičku. Naslov današnje pravljice je Veveričji prepir. Zanimiv naslov, kaj ne? Res me zanima, čemu sta se veverička prepirala. Najbolje, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Veveričji prepir. V temnem goščavju je vedno hladno. Mah zeleni še poleti, ko ptice pojo. Zdaj tu je jesen in nebo nežno rdi in sleherno bitje si spanja želi. Živahni Ciril pa je čisto drugačen. Vedno je buden, zabaven in lačen. Gozdne živali se niso igrale, ampak za zimo so hrano nabrale. Polna so dupla, brlogi in rovi, v sleherni skrambi dišijo plodovi. Ciril se požvižga, uživa vsak dan, pleše in skače ves razigran. Omare so prazne, ničesar več ni, trebuh mu kruli, le kaj naj stori? Ne, stoj! Kaj je to? Na borovi veji, tako se mu zdi, storž osameli se mu smeji. Zavriska od sreče, podjeten, odločen, storž je poln jedrc, slasten in sočen. A žal je tu še nekdo. Tamle na boru vztrajni Metod v tistem trenutku zagledal je plod. V njegovi omari se je vsega nabralo. Kljub temu si misli, je en storž premalo. Ta storžek bo moj, se zasmeji in jedrca sladka pojesti želi. Oba sta se hkrati po deblu pognala. To je zdaj tekma, ni igra, ni šala. Hitro sta plezala mimo pregrad, kdor prej bo pri storžu, dobil bo zaklad. Ker sta hitela, je veja drhtela, njuna poslastica je odletela. Ciril in Metod sta drvela za njo, z ramo ob rami, le kdo zmagal bo. Imam ga, je kričal živahni Ciril. Imam ga, je ponovil vztrajni Metod. Prehiter sem zate, pozabi ti trud. Lačen sem, se je zadrl Ciril. Metod pa, meni pripada, ne boš ga dobil. Storž se odbijal je od skal in od tal, ter na medvedovem smrčku pristal. Smrčka skotalil je spet se na tla, na robu previsa obstojita oba. Se zibal in tresel, nagibal in pljusk. Ciril in Metod sta skočila za njim. Še vedno tekmujeta, nista spoznala, da bi prijateljsko si pomagala. Ciril in Metod divje plavala sta, tedaj pa ujeda spusti se z neba. Kakor bi trenil, se tekma konča, preslastnega storža bosta oba. Vrni ga, najin je, sta zacvilila. Bila sta pohlepna in figo dobila. Na majcenih čolnih sta tiho veslala. Pred njima naenkrat pojavi se slap. Naju bo kap! Ciril in Metod v globel sta letela, nesreča pohlepneža je dohitela. Če bi si storžek lepo razdelila, ne bi se zdaj za življenje borila. Borita se z reko, ki nosi vstran. Ciril zgrabi vejo, a tok je močan. Zagrabi Metoda, ga trdno drži, povleče na breg, komaj živ obleži. Razmišljala sta in strmela v nebo. Metod je pogledal Cirile v oči, odprla sta usta, se smejala. Hi, hi, hi. Bila sva neumna, sta rekla oba. Ne hrana, prijateljstvo nekaj velja. Odslej bova složno delila stvari, tako na tem svetu se lažje živi. Bila sta prijatelja. Kar sta dobila, sta tudi drugim takoj ponudila. Ciril in Metod na svojih poteh
najraje imata prijateljev smeh. O, ti počrešna veverička! In kako sta bila vztrajna? Nikakor nista želela odnehati pri tekmi za zadnji okusen storž v gozdu. A na koncu jima ta storž ni bil usojen, sta pa prišla do odličnega spoznanja ter do novih prijateljskih vezi. In kot pri drugih pravljicah je ravno trdno, a iskreno prijateljstvo temelj za srečno življenje. V mojem knjižnem kotičku pa poiščete še kakšno pravljico o vevericah, zagotovo jo boste našli. Lepo se imejte, otroci, in se kmalu spet vidimo. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci! Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Ponovno bomo v objemu dežele večnega snega in ledu. In spoznali bomo skupino jakov. To je divje govedo z dolgo dlako in daljšimi ukrivljenimi rogovi. Ter spoznali bomo prikupno mladičko Gerto. Pred nami je zanimiva pustolovščina. Zato predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Drobcena Gerta. Tam na vrhu gore, sredi večnega snega, kjer ledeni veter brije, tuli in divje vihra, je v tropu jakov vseh mogočih mir živela Gerta, drobna, da tako drobne bilo ni nikjer. No, Gerta bila je več kot ozoren jak, tako kodreve volne na hrbtu pač nima vsak. Peketala je po prepadnih pečinah in ji prav nič ni drselo. Za izvrsten oprijem četvero spretnih kopit je skrbelo. Ja, Gerta je bila od rogov do nožic naravnost imeniten jakovski mladič. Toda v meni, je potožila, ni velikega prav nič. Na repu tropa capljam, vsa majhna in drobna. O, da bi zrasla, da bi bila največjim podobna. Da bi imela orjaška kopita in roge kot gore, kajti ni je stvari, ki je velik jak ne zmore. Ampak jo je mama mirila. Jaki smo vseh oblik in višin in velik si lahko na 101 drug način. Zdaj šele rasteš, mogoče boš zrasla prav v nebo. Naj se ti nič ne mudi, biti majhen ni vedno slabo. A ko se je prikradla noč in je sonce odšlo na vdih, se je Gerti sredi tropa iz srca izvil gromozanski vzdih. Kdaj bom ogromna in visoka, je še tako velik vprašaj. Nočem biti majhna. Velika moram postati, takoj, zdaj. Tako je Gerta naredila načrt rasti in pojedla vso zelenjavo, ki se ji je znašla pod zobmi. Plezala je po gorah, se po ostrih strminah spuščala v diru, poskakovala in frlela, niti minute ni zdržala pri miru. Da bi izrasle še misli, kar ni in ni nehala brati. Ko si odrasel, moraš velike stvari tuhtati in tudi poznati. Gerta je upala in se trudila spet in spet. Dnevi so minevali, a zrasla ni niti za 5. Kaj pa, je smrknila, če sem jak take sorte, ki sploh ne more zrasti? Z lica se je zvalila solza
in pristala v snežni plasti. Hej, čakaj, kaj pomeni ta hrup? Kaj se dogaja? Vse bobni, velikanska čreda jakov prihaja. V vrtoglavem diru dirjajo in tolčejo s kopiti. Prva med njimi je mama. O, Gerta, pomagaj, pohiti! Poglej, jak ubogi, ujet na robu ledene ravnice, na koncu najožje, najbolj spolzke police. Naša kopita so težka, naši rogovi ne dovolj fini, da lahko bi dosegli polico v strmi pečini. Ti pa si majhna in imaš odličen oprijem. Samo ti se lahko prerineš tja gor in rešiš problem. Pravite, da rabite mene, ker sem tako majhna? Zajeclja Gerta in izbulji oči. Moja majhnost vendarle zmore velike reči. In Gerta jo je ucvrla. Časa je bilo malo. Na vso moč je zagrizla v poledenelo skalo. Po bregu navzgor je skakljala in se gnala, da je dosegla polico, kjer živalca uboga je obtičala. Je zacvilila Gerta in na mestu obstala. Ja, ti si pa najmanjši, najbolj drobižek med jaki, kar sem jih kdaj spoznala. Hotel sem peketati po pečinah, je dahnil jak drhti. Pa mi preveč drsi, in zaihtel, da mu je zatreslo drobne roge. Oprijem gre meni imenitno od nog, se je Gerti smejalo. Dobro se me drži in jaz bom poskrbela za vse ostalo. Drobižkastega jaka si je oprtala na rame in švignila navzdol čez skale in ledene jame. K domači čredi daleč spodaj, kjer so se bučno razveselili, Gerta, uspelo ti je! V en glas so ponosno krulili. Samo ti si drobižka lahko rešila, tega ne zmore vsak. So reči, ki jih zmore samo majhen jak. Ko je Gerti v njenem objemu bilo že toplo, mama je ljubeče zašepetala na uho. Glej, kot te se zgoraj na nebu zbor zvezd svetlika, tako vem, da boš zrasla, da boš kmalu tudi ti velika. A že tukaj in zdaj, ko si še drobcena in mala, si veliko moč v sebi poiskala. In ko se je Gerta zazrla v srebrni soj lune na nebu, se je nasmehnila in rekla: Biti majhen je čisto v redu. Za Gerto merim ravno prav višino in čez pas, taka sem čisto drobna in najbolj jaz. Kako prikupna pravljica in to v rimah. In uboga Gerta, kako zelo si je želela zrasti. A kot smo že ugotovili, se časa nikakor ne da prehitevati. A Gerta se je kljub svoji majhnosti pogumno spopadla s precej nevarnim izzivom in na koncu ji je uspelo rešiti še manjšega, še bolj drobižkastega jaka. In verjamem, da je Gerta še danes zadovoljna s seboj in tako je tudi prav. Verjamem pa tudi, da je zagotovo vsaj malce že zrasla. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še luštni pravljici z naslovom Prav tako kot ti, v kateri boste spoznali mamutko, ki si je prav tako želela zrasti. Prijeten pozdravček prav vsem, majhnim in velikim. Čau, čau! Kako prikupna pravljica. Bravo, Gerta. Ja, ni vse v velikosti.
Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Tudi tokrat bomo prisluhnili pravljici v rimah, nastali izpod peresa odlične angleške pisateljice Rachel Bright. Spoznali bomo plašnega Kevina, koalo, ki večino dneva predremlja v krošnji drevesa. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Koala, ki vse zmore. Pri lepi deželi blag vetrc pihlja. Živali svobodne so tukaj doma. Kevin koala na veji visi, ko jutranja zarja ga prebudi. Kepica siva je mehka kot svila, taka kot klopčič in metulja krila. Najraje drema, če sonce ga greje, počiva med listi, jih žveči in šteje. V tem je najboljši. Kevin je kralj vseh modrih in tihih, negibnih koal. Zgoraj v krošnji je blaženi mir, spodaj pa vrišč in živalski prepir. Zverine so hitre in glasne, velike in čudne. Ne, hvala. Koaline noge so trudne. Na veji se guga in si želi, da se na svetu prav nič ne zgodi. Nekega dne jo vombat primaha in se zadere. Hej, revica mala, zlezi že z veje, se bova igrala? Ne vem, reče Kevin, tu bom ostal. Preveč imam dela, ne bom se igral. Ne boj se, se Kenga pošali. Le pridi k nam, lenušček mali. Le pridi, se dingi oglasijo, nikar se ne boj. A Kevin se giblje in misli počasi. Hvala, jim vljudno prikima, ni mi všečna vaši jasi. Ker pa se druščina prijateljev smeji, si v srcu za hipec dol k njim zaželi. Potlej pomisli, doma je lepo, tam je nevarno, temno in hladno. Naj me le vabijo, rekel bom ne. Koala z drevesa nikoli ne gre. Minevajo dnevi, enaki so si. Mesec za mesecem se odvrti. Zemlja se suče, Kevin molči, nekoč pa ga čuden zvok prebudi. Tok, tok, ne preneha. Tako pač ne gre. Tok, taka tok, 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 tok. O ne! Se stopi, ga gruča živali hrabri. Kar skoči, vsakdo od nas te lahko ulovi. Še vedno se Kevin spustiti boji. Naj grem ali ne? Lahko se kaj strašnega mi pripeti. Bum! Drevo se prelomi, na zemljo zgrmi, a Kevin še vedno se veje drži. Kevin previdno odpira oči, družba živali ga tiho motri. Krempelj za krempljem, prijem popusti, čuti, da lahek je, živ in vesel in da nikogar se ne boji. Kevin svoboden je, ni zaskrbljen, počuti se dobro, kot prerojen. Ko vombat iztegnil je tačko v pozdrav, se z njim brez oklevanja je rokoval. Dingo je vprašal, se gremo igrat?
je druščina rekla: zdaj si naš brat. Koali pri srcu postane toplo, navdušeno reče: seveda, lahko. Za Kevina konec strahov je pokore. Postal je junak, ki v življenju vse zmore. Ja, poglejte ga. Tukaj je še vedno prestrašen. Kako simpatična pravljica. Bravo, Kevin. Uspelo ti je in sedaj je življenje drugačno, ob pravih prijateljih pa zabavno in nepozabno. Super pravljica, kaj ne? Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še 3 pravljicam o rimah, ki jih je napisala pisateljica Rachel Bright, kot so Lev v srcu, Geki in odjeki ali pa Veveričji prepir. Prijeten pozdravček prav vsem. Naj vas vodi pogum in se kmalu spet poslušamo. Lepo se imejte. Čau, čau. Bravo. Vse se da, ne? Če se hoče. Tako pravih prijateljih. Bravo, Kevin. Super si bil.